Dobro jutro. Zdaj sem delal raziskovalno nalogo kršenje človekovih pravic, ustavnih pravic, UREJO 8, 16.11.2017. Ja, zdaj bomo potunkali, dve vlade, ene par predsednikov pa ene 60 poslancev. Samo najprej se moram najesti. Ja, sem se najedel in sem zdajle razmišljal, da, moram pogledati še, malo ustavne sodnike, ker ti bojo tudi obsojeni. Moram pripraviti najprej dokumente, da ne bo predolgo trajalo. Evo, tulele začnemo. Upam, da se bo kaj videlo, ne. Varuh človekovih pravic, 11.1.2016. Meni je bila kršena ustavna pravica, da grem volit. 17.12. sem bil hospitaliziran na zaprti oddelek psihiatrične bolnišnice Begunje, kjer so me hoteli sterilizirati s tableti Risperdal. V nedeljo 20.12. je bil referendum o družinski zakonik, na katerem sem jaz aktivno sodeloval pri kampanji in nasprotoval temu zakoniku, ker je to sodomija. Za nagrado so me čez 5 dni strpali na psihiatrijo. Ampak to je druga zgodba. Skratka, privoščili so si kršenje ustavne pravice, da bi bil jaz lahko šel volit, glasovat na ta referendum. Ne? Evo, glasovanje ni omogočeno tistim osebam, ki so hospitalizirane 9 dni pred dnem glasovanja ali manj, saj nimajo možnosti, da bi v skladu z določbo drugega odstavka 81. člena zakona o volitvah v državni zbor pravočasno izrazile namero za glasovanje po pošti. To so pač ene finte pravne za kršenje ustavnih pravic Slovencem in Slovenkam. Lep pozdrav, Vlasta Nussdorfer. Tukaj je moj mail, to je prišlo 11.1.2016, ne. Tukaj je priponka. Zdaj gremo pa naprej. Poročilo. Varuhu človekovih pravic, ne, je bilo dostavljeno doktorju Brglezu, predsedniku Državnega zbora Republike Slovenije, 19.4.2017. No in od 19. aprila letos do 22. septembra, ko je bil referendum v drugem tiru, ta zakon še ni bil sprejet na Ministrstvu za javno upravo. Ne? Tukaj. Koprivnikar tega ni sprejel, kljub temu, da je rekel, da bo to že 2016. Poročilo na 84. strani govori poročilo varuhinje človekovih pravic, ne, si ga dobite na njihovi spletni strani. 400 strani je, kar malo različite. Evo, to je to. Si boste ogledali in tako imate potem malo bolj počasna vlada, ni problema. Na Ministrstvo za javno upravo, MJU, smo se obrnili v zadevi, kateri je pobudnik navajal, da je bil 17.12. hospitaliziran na zaprti oddelek psihiatrične bolnišnice Begunje in da je v nedeljo 20.12., ko je želel glasovati na referendumu o noveli ZZZDR, zdravnica na njegovo prošnjo poklicala na državno volilno komisijo, da bi mu omogočili glasovanje na zaprtem oddelku psihiatrične bolnišnice. Komisija je pojasnila, da je rok za priglasitev te oblike glasovanja potekal. 9 dni prej moraš, ne, javiti po zakonu, ki pa krši ustavni zakon. Ob proučitvi zadeve je varuh ugotovil, da je bil pobudniku
poseženo v aktivno volilno pravico brez ustrezne pravne podlage. Čeprav mu volilna pravica ni bila odzeta, namreč ni mogel glasovati na referendumu, kar je pomenilo kršitev njegove volilne pravice. Pred tem smo prepoznali, da je bil razlog za kršitev sistemski. Sistemsko kršenje volilne pravice, ja? V skladu z veljavno zakonsko ureditvijo je namreč moral volivec svojo namero za glasovanje po pošti izraziti vsaj 10 dni pred dnem glasovanja, tako je bila nekaterim kategorijam oseb de facto in brez pravne podlage odzeta volilna pravica oziroma jim volilna zakonodaja ni omogočila učinkovitega uresničevanja njihove volilne pravice. Gre za osebe, ki jim je bila med 10. dnem pred dnem glasovanja in dnem glasovanja proti njihovi volji odzeta osebna svoboda. To velja na primer za pripornike, osebe pod posebnim nadzorom in varovanem oddelku ter za osebe, ki so bile 10 dni pred dnem glasovanja iz zdravstvenih razlogov sprejete na zdravljenje v bolnišnicah. To je kar veliko število ljudi, ne? Med drugim varuhinja tudi poroča v tem poročilu nekaj na drugi strani, da je premalo število postelj v psihiatričnih bolnicah. Ampak to je druga zgodba, samo da boste imeli v glavi, da so psihiatrije polne, z namenom. Torej, gremo nazaj k stvari. Varuh meni, da bi morala volilna zakonodaja tudi o tem osebno zagotavljati učinkovito uresničevanje volilne pravice, da bi bilo treba pripraviti ustrezno zakonske spremembe. Menimo, da se za uporabo podobnih sredstev komunikacije in letečih odborov ali morda na drug primeren način vklepajo, brez nesorazmernega povečanja stroškov za izvedbo glasovanja na volitvah ali referendumih lahko odpravi 10-dnevni rok za izraz namere za glasovanje po pošti za osebe, ki so bile nameščene v pripore, bolnišnice, psihiatrične bolnišnice in socialno-varstvene zavode 10 dni pred dnem glasovanja. Varuh je svoje mnenje s predlogi za odpravo nepravilnosti naslov na Ministrstvo za javno upravo, ki je odgovorno za pripravo ZVDZ zakona. Zakona, ne vem, kaj to pomeni, volitva horeti na državni zbor. To je svojem odgovoru izrazilo strinje z našim mnenjem, da je veljavna zakonodaja ne predvideva glasovanje po pošti za osebe, ki te namere niso izrazili vsaj 10 dni pred dnem glasovanja, s čimer se volivec, ki se po navedenem roku nepredvideno odšli v bolnišnico ali socialno-varstveni zavod, neupravičeno odvzema pravica glasovanja, do glasovanja na volitvah oziroma na referendumih. Ministrstvo nam je v odgovoru še pojasnilo, da bi državni zbor že obravnava predlog novele ZVDZ, ki med drugim ureja tudi vprašanje, na katere je opozoril varuh. Novela zakona z dopolnitvijo 79. člena ZVDZ osebam, ki jih je pridržala policija, jim na podlagi odločbe sodišča vzeta prostost so v zavodih za prestajanje kazni v bolnišnicah, pri socialno-zdravstvenih zavodih za institucionalno varstvo in so bili v te prostore odmeščene po roku, v kateri mogoče stiga glasovanje po pošti in mogoče glasovanje na način, da je na dan glasovanja obišče volilni odbor za volišča Omlja. To je volišče, na katerem lahko glasujejo volivci, ki nimajo stalnega prebivališča na območju okraja. Po sprejetju novele ZVDZ bi v takšnih primerih volilni odbor volivcev obiskal prostor, kjer bo tedaj, če bo najpozneje dan pred dnem glasovanja svojo namero sporočil okrajni volilni komisiji, na področju, katere bo opisan volilni imenik, a ne? Ministrstvo za javno upravo je predvidelo, da bo novelo zakona sprejela leta 2016, vendar se to ni zgodilo, opozarja varuhinja človekovih pravic. Varuh meni, da nastali položaj zbuja močno skrb, saj nedopustno stanje, kot je opisano zgoraj, tako ostaja. Še tule pri kraju, varuh priporoča, da se volilna zakonodaja dopolni tako, da bo tudi osebam, ki jim je bila med 10. dnem pred dnem glasovanja in dnem glasovanja proti njihovi volji odzeta osebna svoboda, osebe, ki so bile nameščene v pripore, bolnišnice, psihiatrične bolnišnice ali socialno-varstvene zavode, omogočena učinkovito uresničevanje volilne pravice. Evo, to se ni zgodilo. Zdaj pa tako, odzivno poročilo, ne? Odzivno poročilo Ministrstva za javno upravo se je pa odzvalo takole, ne? Pregled uresničevanja priporočil varuha človekovih pravic iz letnega poročila za leto 2016. Ministrstvo za javno upravo, ne? Evo, pojasnila. Oni objasnujejo. A vidite? Upam, da vidite.
odzivno poročilo, tole zdaj sploh ni, ta dokument, ti dokumenti so vsi javno objavljeni na spletu. Pojasnilo ministrstva za javno upravo je seznanjeno z navedbo o pomanjkljivosti volilne zakonodaje in razlaga. Vlada je na 131. redni seji dne 21.4.2011 sprejela predlog z novele ZVDZ, ki je vseboval tudi konkretni predlog rešitve za problematiko, na katero opozarja varuh. Predlog rešitve je bil, da volilni odbor z volišča na dan glasovanja obišče volivca, ki ga je policija pridržala. Mu je na podlagi odločbe sodišča odzeta prostost in je v zavodu za prestajanje kazni, bolnišnici ali socialno-varstvenem zavodu za institucijsko varstvo. Pod pogojem, da je bil volivec v teh prostorih nameščen po roku, v katerem je mogoče sprejeti glasovanje po pošti iz Slovenije. Enak predlog rešitve je vseboval tudi predlog novele ZVDZ EPA 483, pomišljaj rimska številka 5-7, iz leta 2015, ki so ga v zakonodajni postopek vložili poslanci. Zakonodajni postopek je bil za oba predloga novel iz leta 2011 na seji 29. seji državnega zbora 16.6.2011 in na seji 2015 na 25. seji državnega zbora 15.12.2016 neuspešno končan in sicer zaradi nezadostnega števila podpor strani poslancev. Zdaj pa gremo mi pogledat, da je ta zadeva že kar dosti stara, ne? Lejte, 16.6.2011 so poslanci zavrnili ta predlog, da se nehajo kršiti človekove pravice, ustavne pravice v Sloveniji, da bi človek volil. Dajmo pogledat, da je bil takrat vlada. O, lega, Pahor! Se pravi Pahor. Ministrstvo se javno upravo. Ne? Pahor je bil že takrat znan, ko so kršili te pravice. Seznanjen. Ministrstvo za javno upravo. Jaz se takrat ga sploh ni bilo zgleda. V glavnem, to so bili teli naši ljudje. Vsi so bili brez resorja. Dušan Trobec Boručan, evo. Odgovoren za lokalno samoupravo in regionalni razvoj. Pa Gjerkeš, Henrik Gjerkeš. Ne? V bistvu bi to pod Boručan odgovoren za to. Borut Pahor upravlja funkcijo ministra za javno upravo. Lej, 11.7. 11.7. Borut Pahor. 11.7. Točno on je bil odgovoren. Lej. Borut Pahor upravlja funkcijo ministra za javno upravo. In ima 11.7.2011. Funkcija preneha 10.2.2012. Funkcija preneha 10.2.2012. Takrat je vlada padla. A razumete? On je odgovoren, da se krši te ustavne pravice. In zdaj je še predsednik. In je spet odgovoren. Dvakrat je odgovoren. Ustavna obtožba je to. Zoper Boruta Pahorja. Ojojojojojoj. A je to možno? Zdaj vidite, kakšnega predsednika imamo. Evo, Borut Pahor, lejte, upravlja funkcijo za javno upravo. Minister Koprivnikar, lej, bi pa mogel pripraviti v 2016 ta zakon. Pa ga ni naredil. Ne? Tlele imamo še državno sekretarko Ksenija Klampfer. Zdaj pa pogledajte še to. Kjeri so bili pa sodniki v 2011? Ustavni sodniki, ki so bili pa nastavljeni v tem obdobju in bi lahko kaj spremenili.
so pa teli. Miroslav Mozetič. Marta Klampfer, lej, magistra Marta Klampfer, zdaj pa pogledamo nekaj. Vodstvo ministrstva za javno upravo, je pa magistra Ksenija Klampfer. Siguren sta kaj užlaht. Tako da, fante, tole je vse povezano, ne. Potem so pa Mitje Deisinger, Jasna Pogačar, Jan Zobec, Ernest Petrič, ta je pa vzel v kabinetu predsednika vlade. Se pravi, Ernest Petrič tudi zavestno krši ustavne pravice po volitvi. A vi ste, kakšno zmeda bomo imeli, kakšna hobotnica je tole. Potem so pa še docent Jadranka Soldat, doktor Etelka Korpič Horvat, doktor Dunja Jadek Pensa, doktor Špelca Mežnar, pa Marko Šorli. Zdaj pa tako, ne. Klampfer, ne vem, kaj to pomeni po slovenski. Deisinger, tudi ne vem, kaj pomeni po slovenski. Korpič, mogoče kaj s kormo, ne. Pensa, tudi ne vem, kva pomeni po slovenski. Tako da tlele so ti ustavni sodniki, bi rekel, ne preveč slovenskega izvora. Toliko o tem. Zdaj pa jaz ne vem, kva bomo naredili, ne. Evo, to je zdaj ustavna obtožba čez vse, ne. Seveda pa tle manjkajo še poslanci iz Pahorjevega obdobja, pa poslanci iz Cerarjevega obdobja, ki so te dvakrat obravnavali. Tako da to pa lahko tudi pogledamo, ne. Skratka, policija. Jaz nisem noben terorist. Teroriste imamo v samem vrhu države. A je to dosti za danes? Ja, nič, kaj ćemo zdaj te poslanice iskati? Dejstva so jasna. Borut Pahor je bil v vladi in je prevzel, on je bil predsednik vlade 2008. Z velikom pokom, ne, je prišel gor, 21. novembra 2008 in do 10. februarja 2012. V tem času je Pahor vodil resor, kot predsednik vlade je vodil resor ministrstvo za javno upravo. Upravlja funkcijo ministra za javno upravo, imenovan 11.7.2011. In takrat, ko je on vodil to ministrstvo, plus predsednik vlade je bil, niso sprejeli, lej, na 29. seji državnega zbora, 16.6.2011, niso sprejeli spremembe zakona, da bi nehali kršiti pravice nam. In pol je nastavil varuhinja človekovih pravic in ga je na to opozorila zdaj in spet je utihnil, ne. Zato, ker je on to zakuhal, ker ima prste zraven. Ustavna obtožba za Boruta Pahorja je to, razumete, ljudi božji. On ne more biti predsednik Slovenije. Ustavna obtožba, zdaj bom to poslal vsem ustavnim sodnikom. Brglez, ki je pa dobil to poročilo letos, aprila, pa tudi nič ni naredil, predsednik državnega zbora. 15.12.2016 pa Cerarjeva vlada tudi nič ni naredila, oziroma poslanci. Ne? Poslanci niso naredili, Cerarjevi poslanci niso sprejeli tega zakona. Ernest Petrič je bil vmes v obdobju ustavni sodnik, pa ni upozoril na to. On je šel raje v pisarno v kabineta Boruta Pahorja. Jaz mislim, da je to dovolj, jaz se ne mislim več z vami pogajati. To so obtožbe, fantje. Hude obtožbe. In vi jih boste plačali, ker ste naredili ogromen škode, ker delate genocid. Da ne govorim o tem, da na psihiatrijah delate kemično sterilizacijo z rispardalom, zagotovo, zato bom jaz pričal.
tako dosti imate dela. Novinari na delo, policisti na delo, parlamentarne preiskovalne komisije na delo, Eva Irgl na delo, Vlasta Nussdorfer na delo. Gremo na delo, policisti. A bomo naredili red? Na vrhu ga bo treba narediti.